Od slike do besede. Od slike do besede. Dober večer, spoštovani poslušalci, in prav lepo pozdravljeni v oddaji Od slike do besede. Tokrat bomo pogledali v uspešnico Onkraj reda. Avtor je Jordan Peterson, podnaslov pa Še 12 pravil za življenje. To je nova knjiga enega najbolj vplivnih intelektualcev zahodnega sveta. Ob prebiranju njegovih misli v knjigi Onkraj reda povejmo še to, da je 25. januarja Jordan Peterson začel novo svetovno turnejo, v okviru katere bo obiskal tudi Ljubljano. Postaje njegove turneje najdete tudi na svetovnem spletu. Jordan Peterson je pred to knjigo napisal 12 pravil za življenje in še pred njo Zemljevidi pomena. Jordan Peterson je rojen leta 1962 in je avtor, kot smo slišali, uspešnice 12 pravil za življenje, ki so jo doslej po svetu prodali v več kot 5 milijonov izvodih. Po desetletjih prakse kliničnega psihologa in profesure na Harvardu ter Univerze v Torontu se je profiliral kot eden najvplivnejših intelektualcev. Študenti in kolegi na Harvardu in Univerzi v Torontu je objavil več kot 100 znanstvenih člankov, spremenil moderno razumevanje osebnosti, njegova knjiga Zemljevidi pomena pa je revolucionarno spremenila psihologijo religije. Pa se sprehodimo skozi še 12 pravil za življenje. Prvo pravilo pravi: ne omalovažujte nepremišljeno družbenih ustanov in ustvarjalnih dosežkov. Drugo pravilo: predstavljajte si, kaj bi lahko bili, in si na to zavzeto prizadevajte, da to postanete. Tretje pravilo: ne skrivajte neželenih reči v megli. Četrto pravilo: opazite priložnosti, ki se skrivajo tam, kjer se je nekdo odrekel odgovornosti. Peto pravilo: ne počnite tega, kar sovražite. Šesto pravilo: opustite ideologijo. Sedmo pravilo: vsaj na eni stvari delajte tako trdo, kot le lahko, in poglejte, kaj se zgodi. Osmo pravilo: poskusite narediti eno sobo v svojem domu tako lepo, kot se le da. Deveto pravilo: če vas stari spomini še vedno vznemirjajo, jih natančno in v celoti zapišite. Deseto pravilo: načrtujte in marljivo delajte, da ohranjate romantičnost v svojem odnosu. Enajsto pravilo: ne dovolite si, da postanete zamerljivi, lažnivi in naduti. Dvanajsto pravilo: bodite hvaležni kljub svojemu trpljenju. V prvem pravilu je tudi poglavje Koristnost norca. Takole pravi Jordan Peterson: splača se zavzeti položaj na dnu hierarhije. To lahko pomaga k razvoju hvaležnosti in ponižnosti. Hvaležnost. So ljudje, katerih strokovno znanje prekaša vaše, in vi bi morali biti modro zadovoljni zaradi tega. Veliko dragocenih niš je, ki jih je treba zapolniti glede na številne zapletene in resne probleme, ki jih moramo rešiti.
Dejstvo, da obstajajo ljudje, ki te niše zapolnjujejo z zaupanja vrednimi veščinami in izkušnjami, je nekaj, za kar smo lahko iskreno hvaležni. Ponižnost. Bolje je domnevati, da smo nevedni in tako privabiti učenje, kot sklepati, da vemo dovolj in posledično tvegati slepoto. Bolje je sklepati prijateljstva s tem, česar ne veš, kot s tem, kar veš, ker obstaja neskončna ponudba prvega in omejena zaloga slednjega. Če se znajdeš v slepi ulici ali potisnjen v kot, vse prevečkrat zaradi trmastega in nepopustljivega oklepanja nekih nezavedno poveličevanih domnev, je edino, kar ti lahko pomaga, to, česar se še nisi naučil. Nujno in koristno je biti in v določenih pogledih ostati začetnik. Iz tega razloga je v kompletu kart za tarot, ki so tako priljubljene pri intuitivnih osebah, romantikih, vedeževalcih in sleparih, norec pozitivna karta. Njena ilustrirana različica je na začetku tega poglavja. Norec je mlad, postaven moški, ki s pogledom usmerjenim navzgor potuje po gorah, medtem ko sonce sije nanj in je tik pred tem, da nepremišljeno stopi čez rob pečine. Ali res? Toda njegova moč je ravno v njegovi pripravljenosti tvegati tak padec. Tvegati biti spet na dnu. Nihče, ki ni pripravljen biti neumen začetnik, se ne more učiti. Iz tega razloga, med drugim, je Carl Jung imel norca za arhetipskega predhodnika, lika enako arhetipskega odrešenika, izpopolnjenega posameznika. Od začetnika, norca, se stalno zahteva, da je potrpežljiv in strpen. Do sebe in v enaki meri do drugih. Njegove prikaze nevednosti, neizkušenosti in pomankanja veščin bi drugi lahko včasih vseeno upravičeno pripisali neodgovornosti in jih obsodili. Toda norčeve pomankljivosti se pogosto bolj naklonjeno vidijo kot neizogibna posledica bistvene ranljivosti vsakega posameznika, ne pa kot resnična moralna slabost. Marsikaj velikega se začne kot majhno, nevedno in nekoristno. Ta poduk je razširjen tako v popularni kulturi, kot tudi v klasični in tradicionalnih kulturah. Pomislimo na Disneyjeve junake, kot sta Ostržek in Simba, ali na čarobnega Harryja Potterja. Ostržek začne kot marioneta z leseno glavo, lutka, ki sprejema odločitve vseh drugih, samo svojih ne. Levji kralj je na začetku naiven mladič, ki ga za svoje načrte izkoristi izdajalski in zlobni stric. Učenec čarovništva je neljubljena sirota, ki ima prašno omaro za spalnico, in Mrlakenštajna, ki bi bil lahko tudi sam Satan, za večnega sovražnika. Veliki mitološki junaki pogosto pridejo na ta svet v najskromnejših razmerah. Kot otrok izraelske sužnje, recimo, ali novorojenec v bornem hlevu. In v veliki nevarnosti, pomislimo na faraonovo odločitev, da pobije vse prvorojence Izraelcev in primerljiv Herodov razglas veliko kasneje. Toda današnji začetnik je jutrišnji mojster. Zato je nujno, da tudi najbolj izurjeni, ki pa hočejo postati še bolj usposobljeni, ohranijo istovetenje za zdaj še neuspešnimi. Da cenijo prizadevanje po usposobljenosti, da se skrbno in z iskreno ponižnostjo podredijo trenutni igri in pridobijo znanje, samoobvladovanje in disciplino, potrebne za naslednji korak. Thank you.
drugem pravilu, ki pravi, predstavljajte si, kaj bi lahko bili in si na to zavzeto prizadevajte, da to postanete, med drugim beremo. Vsakega od nas, če ima srečo, vleče naprej nekaj, kar oklepa našo pozornost. Ljubezen neke osebe, šport, politično, sociološko ali gospodarsko vprašanje, znanstveni problem, ljubezen do likovne umetnosti, književnosti, dramatike, nekaj, kar nas kliče iz razlogov, ki jih ne moremo ne nadzorovati, ne razumeti. Poskušajte v sebi vzbuditi zanimanje za nekaj, za kar vam ni mar, in boste videli, ali to deluje. Fenomeni, ki nas pritegnejo, fenomeni iz grške besede phantestai, prikazati, osvetliti, so kot svetilke na temni poti, namenjenih povezovanju in spodbujanju razvoja našega duha, spodbujanju našega psihološkega razvoja. Ne morete sami izbrati, kaj vas zanima. To izbere vas. Nekaj se iz teme prikaže kot privlačno, kot nekaj, za kar je vredno živeti. Če temu sledimo, nas nekaj potiska naprej po poti, do naslednje pomembne manifestacije. In to se nadaljuje in dokler iščemo, se razvijamo, rastemo in napredujemo. To je nevarno potovanje, vendar je tudi življenjska pustolovščina. Predstavljajte si, da zasledujete nekoga, ki ga ljubite. Ne glede na to, ali to osebo ujamete ali ne, se ob tem spreminjate. Pomislite tudi na potovanje ali na delo, ki ste ju opravili, iz zadovoljstva ali nuje. V vseh teh primerih doživite nekaj novega. Včasih je to boleče, včasih boljše kot karkoli, kar se vam je kdaj zgodilo. V vsakem primeru je globoko informativno. Vse to je del potenciala sveta, ki vas kliče v bivanje, vas zavedno spreminja, v dobrem ali slabem, kot posledico vašega prizadevanja. Na vrhu okroglega kaosa čepi zmaj. To je zato, ker se to, kar je zanimivo in pomembno, ter novo in nepričakovano, ker gre vse to skupaj, izrazi v obliki, ki je obenem nevarna in obetavna, še zlasti, če je njen oprijem močan in se mu ni mogoče upreti. Nevarnost seveda označuje navzočnost nesmrtnega plenilskega plazivca, namik na nekaj obetavnega pa je v tem, da zmaj arhetipsko straži velik zaklad. Zato risba predstavlja psihološko napredovanje. Najprej spoznate, da vam nekaj zbuja zanimanje. To nekaj, okrogli kaos, vsebuje ali tvori potencial ali informacijo. Če to zasledujemo in ujamemo, se informacija sprosti. Iz teh informacij gradimo svet, kot ga dojemamo, in gradimo sebe kot opazovalce. Tako je okrogli kaos posoda, iz katere se porajata tako materija, svet, kot duh, naša psiha. To nakazuje nekaj numeroloških namigov na okroglem telesu kaosa. Številka 3, ob kateri je trikotnik, ki se tradicionalno povezuje z duhom, zaradi njegove asociacije na sveto trojico, in številka 4, ki je povezana s svetom materije, zaradi asociacije na 4 tradicionalne prvine, zemljo, vodo, veter in ogen. Zmaj, ki čepi na vrhu okroglega kaosa, predstavlja nevarnost in možnost informacije v njej. Ciljajte na nekaj. Izberite najboljšo tarčo, ki si jo lahko trenutno zamislite. Padajte na poti proti njej. Opažajte svoje napake in zmote, spoprimite se z njimi in jih popravite. Uredite svojo zgodbo. Preteklo, sedanjo,
prihodnjo. Vse so pomembne. Morate si zarisati svojo pot. Morate vedeti, kje ste bili, da ne boste ponavljali napak iz preteklosti. Morate vedeti, kje ste, sicer ne boste mogli zarisati smeri od svojega izhodišča do svojega cilja. Vedeti morate, kam greste, sicer boste utonili v negotovosti, nepredvidljivosti in kaosu ter stradali upanja in navdiha. Na potovanju ste, v dobrem in slabem. Doživljate pustolovščino, zato naj bo vaš zemljevid raje natančen. Prostovoljno se spopadite s tem, kar vam zastavlja pot. To je pot življenja. Smiselna življenjska pot, ravna in ozka pot, ki predstavlja mejo med redom in kaosom, in s hojo po njej ju spravljate v ravnotežje. Merite v nekaj globokega, plemenitega in vzvišenega. Če spotoma najdete boljšo pot, potem ko ste že krenili, zamenjajte smer. Toda bodite pazljivi. Ni lahko razločiti med spremembo poti in udajo. Namig. Če se, potem ko ste se na sedanji poti naučili, kar ste se morali naučiti, nova pot, ki jo vidite pred seboj, zdi bolj izzivalna, potem ste lahko razumno prepričani, da se ne zavajate in ne izdajate sami sebe, če si premislite. Na ta način boste cikcakali naprej. To ni najučinkovitejši način potovanja, vendar nima prave alternative, ker se bodo vaši cilji neizogibno spremenili, medtem ko si jih prizadevate doseči, ker se boste naučili, kar se morate naučiti, medtem ko se disciplinirate. Tretje pravilo pravi, ne skrivajte neželenih reči v megli. Kaj je megla? Predstavljajte si, da vas je strah. Imate razlog za to. Bojite se sebe. Bojite se drugih ljudi. Bojite se sveta. Nostalgično se vam toži po nedolžnosti preteklosti. Po času, preden ste izvedeli grozne stvari, ki so razbile zaupanje, značilno za vaše otroštvo. Znanje, ki ste ga pridobili o sebi, o drugih ljudeh in svetu, vas je bolj zagrenilo kot razsvetlilo. Bili ste izdani, prizadeti in razočarani. Postali ste nezaupljivi celo do samega upanja, ker se je vaše upanje prevečkrat razblinilo. To pa je sama definicija brezupa. Zadnje, kar želite, je vedeti več. Kaj je bolje pustiti zavito v tančico skrivnosti. Bolje se je tudi izogibati preveč ali sploh razmišljanju, kaj bi lahko bilo. Kadar nevednost prinaša blaženost, je neumno biti moder. Zdaj pa si bolj natančno predstavljajte, da se tako bojite, da si ne boste dovolili vedeti niti, kaj želite. Vedeti bi hkrati pomenilo upati, vaši upi pa so bili razbiti. Imate razloge za ohranjanje svoje nevednosti. Morda se bojite, da si ničesar ni vredno želeti. Bojite se, da boste, če boste natanko opredelili, kaj želite, hkrati odkrili, in to vse preveč jasno, kaj predstavlja neuspeh. Bojite se, da je neuspeh najverjetnejši izid. In končno,
Bojite se, da boste, če boste opredelili neuspeh in ga boste potem doživeli, brez sence dvoma vedeli, da ste vi odpovedali in da ste bili sami krivi za neuspeh. Zato si ne dovolite vedeti, kaj želite. To uredite tako, da nočete o tem razmisliti. Včasih ste dobre volje, zadovoljni in angažirani, kdaj drugič nesrečni, frustrirani in nihilistični, vendar ne boste globlje raziskali, zakaj. Ker boste potem vedeli. Potem pa bi še enkrat več naleteli na razbito upanje in potrjeno razočaranje. Bojite se tudi, vendar iz drugih razlogov, drugim dovoliti, da vedo, kaj želite. Prvič, če bi izvedeli, kaj želite, bi vam to morda povedali in potem bi vi vedeli, čeprav ste se srdito upirali pri dobitvi ravno tega vedenja. Drugič, če bi drugi vedeli, bi vam lahko odrekli to, kar resnično želite, celo potrebujete in bi vas prizadeli veliko učinkoviteje, kot pa bi vas lahko, če vaše najgloblje želje in s tem ranljivosti ostanejo skrivnost. Megla, ki skriva, je zavračanje opaziti, prepoznati čustva in motivacijska stanja, ko se pojavijo, ter zavrnitev komunicirati jih tako sebi kot drugim, ki so vam blizu. Slaba volja nekaj označuje. Stanje tesnobe ali žalosti nekaj označuje in verjetno ne nečesa, kar bi vas veselilo odkriti. Najzavestnejši izid uspešnega artikuliranja čustva, ki se je nabralo, ne da bi se sčasoma izrazilo, so solze, priznanje ranljivosti in bolečine. Kaj torej lahko naredite, kaj bi morali narediti, kot alternativo skrivanju reči v megli? Priznajte svoja občutja. To je zelo zahtevna zadeva in ne pomeni, da se jim preprosto prepustite. Prvič, prepoznavanje, kaj šele izražanje občutkov, samovšečne jeze ali bolečine zaradi osamljenosti ali tesnobe zaradi nečesa, kar je morda banalno, ali ljubosumja, ki je verjetno neupravičeno, vzbudi v nas sram. Priznanje takih občutij razkrije našo nevednost, pomanjkljivost in ranljivost. Drugič, neprijetno je dopustiti možnost, da so naša občutja, tudi če so še tako močna in prepričljiva, morda neutemeljena in nas v naši nevednosti usmirjajo v napačno smer. Mogoče je, da smo si situacijo povsem napačno razlagali iz razlogov, ki se jih sploh ne zavedamo. Prav zato je zaupanje bistveno, toda zaupanje zrele in tragične vrste. Naivna oseba zaupa, ker verjame, da so ljudje v bistvu ali celo nasplošno vredni zaupanja. Toda vsak, ki je resnično živel, je bil ali je prevaran. Če nakopičite dovolj šare v omaro, se bodo nekega dne, ko boste najmanj pripravljeni, vrata sunkoma odprla in vse, kar ste tlačili noter in je neizogibno raslo v temi, vas bo pokopalo, morda vam ne bo ostalo dovolj časa ali energije v življenju, da bi se spopadli s tem, uredili, obdržali, kar potrebujete in zavrgli preostalo. To pomeni biti pokopan pod odvečno prtljago. To je vrnitev v Tiamat, velike mezopotamske boginje kaosa, uničevalke tistih, ki ne ravnajo, kot je prav. Svet je poln skritih nevarnosti in ovir in priložnosti. Če pustite vse skrito v megli, ker vas je strah nevarnosti, ki bi jo lahko tam našli,
vam to ne bo pomagalo, ko vas usoda prisili, da na vrat na nos stečete proti temu, česar nočete videti. Nabadali se boste na ostre veje, spotikali čez skale in hiteli mimo varnih zaveti, na koncu pa ne boste hoteli priznati, da bi lahko temo megle pregnali z lučjo svoje zavesti, če je ne bi skrili pod mirnik. Tedaj boste prekleli človeka, resničnost in Boga samega, ker so ustvarili tako neprediren blodnjak ovir in pregrad. Neiskrenost vas bo vabila, ker vas bodo čedalje bolj vodile mračne, neraziskane motivacije, napajanje z neuspehom, ojačane s frustracijo in silovito dosegle vrhunec v zamerljivem prepričanju, da tisti, ki so se pregrešili proti vam, dobivajo od vas natanko to, kar si zaslužijo. Ta odnos ter dejanja in nedejanja, ki jih bo neizogibno proizvedel, bodo osiromašili vaše življenje, vašo skupnost, vaš narod in svet. To pa bo posledično osiromašilo samo obstoj in to bo natanko tisto, kar vaše najtemnejše neraziskane motivacije želijo. Skrbnim iskanjem, skrbno pozornostjo, lahko ravnovesje morda dovolj prevesite v prid priložnosti in proti oviram, da je življenje očitno vredno življenja, kljub njegovi krhkosti in trpljenju. Če bi iskreno želeli, bi verjetno dobili, če bi prosili. Če bi iskreno iskali, bi verjetno našli, kar iščete. Če bi trkali in iskreno želeli vstopiti, bi se vrata verjetno odprla. Vendar bodo v vašem življenju časi, ko boste potrebovali vse, kar imate, da se spoprimete s tem, kar je pred vami, namesto da se skrijete pred resnico, ki je tako grozna, da je hujše samo zavajanje, s katerim jo želite nadomestiti. Ne skrivajte neželenih reči v megli. Spremljate oddajo Od slike do besede, beremo iz knjige Onkraj reda kanadskega psihologa Jordana Petersona. Četrto pravilo pravi: opazite priložnosti, ki se skrivajo tam, kjer se je kdo odrekel odgovornosti. V poglavju In kdo bi to lahko bil, piše: za začetek se strinjamo, da je minimum moralne obveznosti, da skrbite zase. Mogoče zase skrbite samo iz sebičnih interesov. Toda potem se zastavijo vprašanja, kaj je skrb in o katerem sebi govorite. Najprej bomo pogledali čisto sebičnost, neokrnjeno samoljubje. To naredi stvari preproste. To pomeni, za začetek, da imate svobodo delati, kar hočete, ker vam ni treba skrbeti za nikogar drugega. Toda potem nekaj v vas morda ugovarja. Samo trenutek, to ne bo šlo. Zakaj ne? No, za katerega sebe skrbite? Za tistega, ki izrecno obstaja to minuto? Kaj se bo potem zgodilo v naslednji minuti? Kajti prihodnost prihaja tako zagotovo, kot sonce zjutraj vzide. In za vas bo najbolje, da ste pripravljeni na njo. Poznate tveganja, ki jih prinese maksimiranje tega, kar je zdaj, na račun tega, kar bo pozneje. Predstavljajte si, da ste na tem, da izrečete nekaj nepremišljenega in jeznega. Mislite si,
brez kompromisov in rečete, kar vam pade na pamet, ne glede na to, kako krivično in kruto je. Izkusite sproščanje pozitivnega čustva in občutite navdušenje, ki ga to spremlja, ker ste izlili svojo slabo voljo. Toda takoj zatem ste v težavah in te težave se lahko vlečejo zelo dolgo. Očitno niste ravnali v skladu s svojimi najboljšimi interesi, čeprav ste naredili natančno to, kar ste sebično hoteli. In nihče s količkaj pameti ne bo svojemu ljubljenemu sinu ali hčerki rekel: "Glej, otrok, naredi natanko to, kar ti v tistem trenutku vzbudi dober občutek, k vragu z vsem drugim. Vse drugo ni pomembno." Tega ne rečete, ker zelo dobro veste, da prihodnost za vašega otroka prihaja enako zanesljivo kot za vas. Golo dejstvo, da te nekaj za trenutek naredi srečnega, ne pomeni, ob upoštevanju vsega, da je v tvojem najboljšem interesu. Življenje bi bilo preprosto, če bi bilo tako. Toda tu ste vi zdaj in vi jutri in vi prihodnji teden in prihodnje leto in čez 5 let in čez 10 let. In neusmiljena nujnost od vas zahteva, da upoštevate vse te sebe. To je prekletstvo, povezano s človekovim odkritjem prihodnosti in s tem nujnosti dela. Ker delati pomeni žrtvovati hipotetične užitke sedanjosti za morebitno izkušanje tega, kar bo v prihodnosti. V poglavju Sreča in odgovornost beremo: "Ljudje želimo biti srečni in to ni nič nenavadnega. Sam sem dolgo, večkrat, močno hrepenel po vrnitvi sreče. Upal na njeno navzočnost. In gotovo nisem edini. Vseeno pa ne verjamem, da bi si morali prizadevati za srečo. Če to počneš, boš naletel prav na problem ponavljanja, kajti sreča je nekaj prav zdaj. Če postavite ljudi v situacije, kjer občutijo veliko pozitivnih čustev, postanejo osredotočeni na sedanjost in impulzivni. To pomeni pregovor: spravljaj se no, dokler sije sonce. Izkoristi priložnosti, dokler so stvari dobre, in deluj zdaj. Toda zdaj nikakor ni vse. In na žalost moramo upoštevati vse, vsaj kolikor lahko. Posledično ni verjetno, da je to, kar optimizira vaše življenje skozi čas, sreča. Ne zanikam njene zaželenosti, nikakor. Če sreča pride k vam, jo sprejmite s hvaležnostjo in z odprtimi rokami. Toda pazite, kaj naredi vas prenagljene." Kaj je protistrup za trpljenje in zlonamernost življenja? Najvišji možni cilj. Kaj je nujni osnovni pogoj za prizadevanje za najvišji možni cilj? Pripravljenost sprejeti maksimalno stopnjo odgovornosti. In to vključuje odgovornosti, ki jih drugi zavračajo ali zanemarjajo. Morda boste ugovarjali: "Zakaj bi si moral naložiti vse to breme? To ni nič razen žrtvovanja, garanja in težav." Toda kaj vas dela tako prepričane, da nočete nositi nečesa težkega? Vsekakor se morate posvečati nečemu težkemu,
globokemu, obsežnemu in zahtevnemu. Ko se potem zbudite sredi noči in se vrinejo dvomi, imate zagovor. Ob vseh svojih pomanjkljivosti, ki so mnogotere, vsaj delam to, vsaj skrbim zase, vsaj koristen sem svoji družini in drugim ljudem okrog sebe. Vsaj pomikam se naprej, spotikam se pod bremenom, ki sem ga odločen nositi. Tako lahko pridobite nekaj pristnega samospoštovanja, vendar ne gre samo za plitev psihološki konstrukt, povezan s tem, kako se gradite v danem trenutku. Veliko globlje je kot to in ni samo psihološko. Poleg tega, da je psihološko, je resnično. Vaše življenje postane smiselno v natančnem sorazmerju glede na odgovornost, ki ste jo pripravljeni prevzeti. To je zato, ker ste zdaj iskreno vključeni v spreminjanje stvari na boljše. Minimalizirate nepotrebno trpljenje. Z zgledom in besedami spodbujate druge okrog sebe. Krotite zlonamernost v svojem srcu in v srcu drugih. Zidar, ki polaga opeke, enolično drugo za drugo, bi se lahko vprašal o koristnosti polaganja opek. Vendar najbrž ne gre le za polaganje opek. Mora graditi zid. In zid je del stavbe. In ta stavba je katedrala. In namen katedrale je slavljenje najvišjega dobrega. In v takih okoliščinah je vsaka položena opeka dejanje sodelovanja v božanskem. Če to, kar delate v svojih vsakodnevnih dejavnostih, ni dovolj, potem vaš cilj ni gradnja prave katedrale. To je zato, ker ne mirite dovolj visoko. Kajti če bi doživljali občutek smisla v odnosu do dovolj visokega cilja in bi to upravičilo bedo in omejitve vašega življenja. Če si prizadevate za nekaj pomembnega, potem ste zatopljeni v življenje. Ste na smiselni poti. Najgloblji in najzanesljivejši instinkt za smisel, če ga ne sprevržeta samozavajanje in greh, se izrazi, ko ste na poti maksimalne krepostnosti. Občutek za smisel je smerokaz na tej poti. Pozno dozoreli Abraham je, milo rečeno, zdaleč preveč let postaval okrog očetovega šotora. Toda če pride Božji klic, se je bolje odzvati, naj si še tako pozno. In v tem je resnično upanje za tiste, ki mislijo, da so predolgo odlašali. Abraham zapusti svojo deželo, svoje ljudstvo in očetovo posest ter odpotuje v svet. Sledi še vedno šibkemu glasu, sledi Božjemu klicu. In to ni klic k sreči. Je popolna krvava katastrofa. Lakota, vojna in družinski prepir. Vse to bi lahko razumnega posameznika, da ne omenjamo samega Abrahama, pripravilo, da bi podvomil o modrosti poslušanja Boga in vesti ter sprejemanja odgovornosti za samostojnost in breme pustolovščine. Bolje je ležati v viseči mreži in zobati oluščeno grozdje v varnosti očkovega šotora. Toda to, kar te kliče v svet, k tvoji usodi, ni lagodje. Je boj in trpljenje. Je grenak prepir in smrtonosna igra nasproti. Verjetno, neizogibno, te bo pustolovščina tvojega življenja frustrirala in razočarala in vznemirila, ko se odzoveš na klic vesti. Prevzameš breme svoje odgovornosti in spraviš sebe in svet v red. Toda tam je mogoče najti globok smisel, ki te usmerja in varuje.
Tam se bodo stvari zate popravile. Tam se bodo stvari, ki so bile razbite in raztresene, sestavile. Tam se bo pokazal pomen. Tam bo to, kar je prav in dobro, podprto. Kar je šibko, zamerljivo, naduto in razdiralno, pa bo poraženo. Tam je večno mogoče najti življenje, ki je vredno življenja in kjer ga lahko najdeš tudi ti, če si le pripravljen. Opazite priložnosti, ki se skrivajo tam, kjer se je kdo odrekel odgovornosti. In tako, spoštovani poslušalci, drage poslušalke, smo prišli do konca oddaje Od slike do besede, v kateri smo poslušali odlomke prvih štirih pravil od 12 iz knjige Onkraj reda, še 12 pravil za življenje. Spomnimo, da je knjigo Onkraj reda izdala založba Družina, ki pripravlja tudi natis prve Petersonove knjige Zemljevidi pomena. In še to, v juniju bo Jordan Peterson obiskal tudi Ljubljano. Oddajo sem pripravila in uredila Mateja Subotičanec, v tehnično pomoč mi je bil Matej Kržišnik. Takoj po predvajanju bo oddaja dostopna tudi med našimi podcasti. Hvala za družbo in lep pozdrav. Od slike do besede. Od slike do besede.